predstavil vam bo vozilo Mercedes-Benz GLC, letnik izdelave 2017, 109.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, brez poškodb, odlično ohranjen. Zadaj, levo, prema, vzmet, ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Prav tako pogonska gret ter manšeta. Enako na desni strani, prema, vzmet, blažilnik ter pogonska gret in manšeta. Zadnji diferencial je nepoškodovan, odlično ohranjen, zelo dobro tesni, nikjer ne pušča. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse brez poškodb. Prav tako ponjava pod motorjem. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Odbijač spredaj, v zelo dobrem stanju, brez poškodb. Le nekaj umazanije od mrčesa. Platišče spredaj levo, brez poškodb. Le nekaj manjšega površinske praskice. Pneumatika je letnik 2020. 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb, odlično ohranjeno, brez prask. Pneumatika letnik 2017 s 5 mm profila. Odbijač zadaj. Nekaj manjših površinskih praskic. Drugače v zelo dobrem stanju. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj tesno. Nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika je letnik 2017. S 5 mm profila. Prag vozila na desni strani, prav tako, brez poškodb. Platišče spredaj desno, odlično ohranjeno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. S 7 mm profila.